pričakovanja, čas navdušenja o vzpostavitvi nove naše države Slovenije, čas optimističnega pogleda v prihodnost, pa tudi čas, v katerem so se eni prej, drugi pa poznaje začeli zavedati, da nam je bila naša samostojnost zaradi svetovnega spleta okoliščin sicer na neki način podarjena. Po drugi strani pa so se začeli tudi zavedati, da bo potrebno za ta tal trdo delati in ga obraniti, če ga hočemo imeti. Kajti naša samostojnost, to dobro imamo, ni bila splošno sprejeto in še manj splošno odobravamo dejstvo. Nekateri so vadijo dvomili, nekateri so je nasprotovali in jo skušali tudi na silo prepričati. Kakšne so bili tisti dnevi za naše može in fante, ki so bili poklicani, da obranijo našo samostojnost in neodvisnost? Vsak izmed teh, ki so bili takrat na položaju, ki je po svoje doživljal čas in sebe, pa tudi domovino in svojo družino. Večine teh zgodb ne bomo nikoli slišali. Ostajajo namreč v srcih teh ljudi. Morda je taj podelijo svojimi bližnje. Za večino med nami ostajajo nepoznani. Dame in gospodje, gardna enota Slovenske vojske je pripravljena za slovesni dvig slovenske zastave. Oka, žerno, raz, po, zdrav! Spoštovani gospod predsednik vlade, predsednik državnega sveta, spoštovani gospod nadškof, vsi drugi visoki gostje, še posebej udeleženci prve svete maše tukaj v Ivančni Gorici. Sej pravzaprav se lepo od tukaj vidi kraj, kjer se je ta dogodek zgodil in je bil za tiste čase prelomen. Takrat, ko se je to dogajalo, se pravi 4. julija 1991, smo bili seveda še enotna občina, ena občina, občina Grosuplje. Zdaj se je ta občina razdelila na tri, Dobre polje, Grosuplje in Ivančna Gorica. Še vedno imenitno sodelujemo. Takrat pa so bili te enoti, fantje in možje, pretežno iz teh občin. Pokazali so pogum, ki mu bi danes težko našli par.
moramo ji biti hvaležni. In znak hvaležnosti smo, je že nekaj časa tlela ideja, da pa bi se moral na ta dogodek pripraviti nek spomin. No in končno smo se odločili in naredili ta korak naprej ob 30-letnici samostojne naše drage Slovenije. In jaz sem neizmerno ponosen in vesel, da smo danes tukaj. Da smo imeli lepo sveto mašo in da bomo odkrili pomnik tem dogodkom, ki bo generacija za nami in tudi nas opominjal, da ni bilo vse tako zlahka, kot se danes morda komu zdi. Tudi krščanska vera v teh krajih ni bila sama po sebi umevna, oziroma bi nekateri radi videli, da je sploh ne bi bilo v preteklosti. Vendar kljub poskusom so seveda cerkve ostale polne, bolj so nasprotovali, bolj so branili, bolj smo jih polnili. In tudi ni čudno, da je padla ideja, da pride do tega dogodka, do svete maše na položajih, kot jaz rečem. Da smo pa danes lahko to naredili, se je pa treba zahvaliti številnim posameznikom, pa bom poskušal našteti liste, ki sem si zapisal, je nekaj ostal. In najprej se moram zahvaliti seveda pobudnikom, nekaterim domačinom, pa tudi udeležencev takratne maše, da so vztrajali s pobudo in da so tudi sodelovali pri pripravah na ta dogodek. Predvsem tukaj moram omeniti častnega občana od letos naprej, brigadirja Marjana Balanta, ki je tudi danes z nami in je tudi aktivno sodeloval pri pripravah. No, da to brez župnije seveda ne bi šlo. Župnija Ivančna Gorica je odstopila najlepši del svojega prostega prostora tukaj in mislim, da jim danes ni žal. Pa brigadirja Pograjca, s katerim smo usklajevali stvari in nas je spodbujal, če je bilo kdaj morda kakšna težava, pa dr. Plut, ki je bil stalno z nami in pa seveda brez gradbincev, domačih gradbincev, ki so v rekordno hitrem času stopili skupaj, tako komunalne gradne grosuple, kot GPI tehnika z Novega mesta, kot L-team, podjetje L-team iz Ivančne Gorice. Da pa smo to lahko naredili, pa je seveda zaslužna gospa arhitektka Vera Klepej-Turenšek, ki je tudi danes z nami in upam, najbolj sem se bal, kaj bo ona rekla, ko je tole zagledala, pa je pohvalila, tako da smo bili vsi, ki smo sodelovali, pomirjeni. No in pa seveda še zahvala velja mojim dragim, mojim pridnim sodelavcem, ki so tudi tokrat se izjemno potrudili, pripravili vse, nadzirali gradno, usklejevali stvari in pripravili vse potrebno za današnjo prireditev. Imejte se lepo v občini Ivančna Gorica, kjer je življenje prijetno in domače. In naj Bog čuva našo prelepo samostojno državo Slovenijo. Besedi vabim, dr. Jožeta Pluta. Bogdaj, dober dan, drage Slovenke in Slovenci. Lepo pozdravljam vse visoke goste, ne bom nikogar našteval. Predvsem pa pozdravljam svoje soborce, veterane vojne za Slovenijo in svojce padlih v vojni za Slovenijo. V teh dneh, dragi prijatelji, praznujemo 30 let naše samostojnosti in suverenosti, za katero smo se odločili na plebiscitu decembra 1990 in formalno izvedbo procesa zaupali demokratično izvoljenemu vodstvu.
Ta proces je potekal na politični ravni, na ravni priprav ustreznih pravnih aktov in na mnogih drugih področjih, tudi obrambno-varnostnih, saj so bile grožnje strani jugoslovanskega vodstva in jugoslovanske armade, ki se je ironično imenovala ljudska armada, vse močnejše in vse bolj realne. Suverenost in demokracijo je bilo potrebno braniti in ubraniti. Demokracijo se, ne boste verjeli, brani proti njenemu nasprotju, totalitarizmu, v našem primeru komunističnemu totalitarizmu, suverenost pa proti zunanjemu sovražniku. Če drži, da je Bog v 90-ih našemu narodu na široko odprl vrata, drži tudi, da je naš narod to začutil, demokratično izvoljeno vodstvo je opravilo svoj, upoklicani in prostovoljni del državljanov pa svoj del. Odziv poklicanih pripadnikov je bil neverjeten, skoraj navdušujoč, ne da bi vedeli, kakšne bodo posledice vojne, ki bi bile lahko zelo hude. Komunistični totalitarni sistem je imel za svoje nasprotnike izdelane krute scenarije, ki niso bili dosti drugačnih od tistih, ki so jih na Slovenskem že realizirali nekaj desetletij prej ali pa par let pozneje v Bosni in Hercegovini. Hvala preudarnemu slovenskemu obrambno-varnostnemu in drugemu vodstvu, ki je sprejelo pravo strategijo in taktiko. Iskreno priznanje in čast vsem veteranom, predvsem pa padlim v vojni za Slovenijo in spoštovanje njihovim družinam. Klic k obrambi samostojnosti in demokraciji je bil silen, sproščen in pristen. To najbolj vedo tisti, ki so bili v obrambo vključeni. Zato je bil tudi klic po Bogu, potem, da bi imeli mašo, spontan, pristen in srčen. Prišel je od spodaj, ne od zgoraj. Čeprav je bil izraz klica navzgor k najvišjemu, k Bogu, s prošnjami in vprašanji, ki so iskala odgovor. Na vprašanje tudi duhovniki skušamo dati odgovor. Dokončen odgovor pa da edino Bog. To smo takrat vedeli vsi. Trikrat smo povabili vojake v naši četi k maši z izrecnim poudarkom v prostovoljni udeležbi, prišli pa so na določeno koto v gozdu nad Hudim vsi. Izjema so bili le tisti, ki so bili na dolžnosti. Ministrantov je bilo kolikor hočeš. Bravce smo našli takoj, oltar je bil zemeljska grbina, pokrita šotorskim krilom, križ pa so fantje naredili iz dveh vej in ju povezali s robotom. Ta križ in moja uniforma, mimo grede, se danes nahaja v Vojaškem muzeju v Kadetnici v Mariboru. Gospa Vera pa je naredila čudovito podobo tega križa, ki ga bomo pozneje odkrili. Vsi so s pravim strelivom z nabitimi puškami bili pri maši, jih položili ob sebe, če bi bilo potrebno uporabiti. Po maši je bil očiten mir vseh, kakor da bi Bog govoril na srce. No, sej pravzaprav je. Nekaj podobnega bilo tudi na Štajerskem ob duhovniku Zvonetu Podvinskem, ki je danes med nami, in se tega veselimo, drugače deluje na Švedskem in ga lepo pozdravljamo, pa tudi na Primorskem ob duhovniku Tonetu Draščku in morda še kje, predvsem pa so iz mnogih enot pripadniki teritorialne obrambe šli v krajevne cerkve in se tam udeležili svete maše in molili. Vse to in ta spontanost duhovnega in želja po sveti maši sta bila izraz pristnega vzdušja, vzdušja brez strahu, ki ga omogoča demokracija. Hvala vam, dragi soborci, veterani, za vaš neizničljiv delež pri obrambi slovenske suverenosti in demokracije. Naj ta pomnik s križem res ostaja pomnik na velike dogodke našega naroda, na suverenost, naše krepke korake v demokracijo in naj bo spomin tudi na začetek duhovne oskrbe slovenskih vojakov. Hvala pobudnikom in vsem, ki ste poskrbeli za postavitev tega pomnika. Križ resnično ostaja večno znamenje Božje ljubezni. Bog živi, Bog blagoslovi Slovenijo. Bogu je Slovenija ljuba.
Spoštovani svojci padlih vojni za Slovenijo, veteranke in veterani osamosvojitvene vojne, spoštovani gospod nadškof, predsednik državnega sveta, spoštovani gospod župan, ostali županje, vidim, da je cel županski zbor tukaj, lepo pozdravljeni. Gospe in gospodje, predvsem pa dragi rojaki iz teh prelepih dolenskih krajev. Pred 30 leti se je nedaleč od tukaj pisal košček slovenske zgodovine. Vsaka stvar se zgodi prvič in prva sveta maša in to v času, takoj potem, ko smo dobili samostojno in neodvisno državo in ko smo jo bili prisiljeni braniti, ima večplasten pomen. Zdaj, govorniki pred mano, tako gospod nadškof v pridigi, kot tudi gospod župan pa gospod Plut, ki je bil takrat prvi v molitvi, so več plasti tega že obrazloži. Jaz bi se rad dotaknil nečesa, na kar smo mogoče v teh 30 letih, odkar imamo samostojno in neodvisno državo, ki smo je takrat razglasili in branili, že malo pozabili. Zdaj, Slovenci imamo za sabo burno zgodovino. V tej zgodovini nismo nikoli nikogar napadli, nikoli nismo imeli nobene kolonije. Zdaj, največje zlo smo si prizadejali sami sebi in te rane še vedno zdravimo. In pravijo, da je končni izhod vsakega velikega dejanja odvisen od marsičesa. Tisto, kar je pa najpomembnejše, so pa dobri nameni. In ta prva sveta maša v tistih najhujših časih, ko je šlo za življenje in smrt, ko smo po slovenskih župnijah takrat že pokopavali prve žrtve, naše sobojevnike Edija Peperka, Petra Petriča, Željka Jernoviča, Jerneja Molana in številne druge, ki so padli ali v uniformi, ali so bili ubiti kot civilisti, ker tako imenovana ljudska armada je napadala tudi civilne cilje, rušila Gornjo Radgono, raketirala civilna vozila v kolonah na cestah in tako naprej. Skratka, tisti, ki so ali pa ki ste dali pobudo, ker nekateri ste tukaj, za sveto mašo, ste se zavedali v globini svojega srca in duše, da gre zdaj za vse.
da ne gre samo za to, ali bo preživela država, ki je bila razglašena, ampak gre tudi za to, ali bomo preživeli kot ljudje, kot državljani, kot tisti, brez katerih seveda nobene države ni. In ta molitev je pomagala. Ne. Ni potekala samo tukaj, potekala je po številnih slovenskih cerkvah takrat. Poznam pripovedi, kako so ljudje molili v zakloniščih, ne, ob sirenah za zračni napad. In ta molitev je bila izraz nečesa, kar nismo še nikoli pravzaprav skušali udejaniti v neki oceni ali pa v besedah. Šlo je za to, da smo takrat Slovenci naredili korake, s katerimi smo seveda želeli sebi dobro, nismo pa ob tem želeli nič slabega nikomur drugim. Tako da tisto naše dejanje je bilo izraz dobrega. Če primerjamo to, kar se je dogajalo v Sloveniji takrat, s tem, kar se je kasneje dogajalo na ozemlju države, iz katere smo takrat odhajali, potem so te stvari neprimerljive. Mi smo imeli takrat po zaslugi dobre obrambe, po tistih prvih dneh tudi velike vojaške uspehe. Jugoslovanska armada tukaj je padla na praktično tretjino svojih bojnih zmogljivosti, imeli smo več kot 5000 ujetnikov in prebežnikov, z nikomor nismo ravnali slabo, noben ni bil ubit, fanti so dobili civilne obleke in karte za vlak in so šli domov. In ta glas o tem se je potem razširil tudi po takratni skupni državi. In spomnite se prizorov, ko so matere teh vojakov vdrle v skupščino v Beogradu in zahtevale svoje sinove nazaj. Zdaj, če bi ravnali drugače, bi bile seveda tudi te reakcije drugačne. In danes bi govorili o tisočih žrtvah na obeh straneh. In težko bi rekli, da je bilo tisto naše odločilno dejanje v slovenski zgodovini nekaj, kjer smo želeli dobro zase, hkrati pa tudi nič slabega za druge in dobro za vse. Jaz mislim, da je tudi v zadnjih 30 letih Slovenija ravnala v tej smeri, da smo skušali delati dobro zase in dobro tudi za druge, tudi takrat, ko nam je bila na ramena naložena odgovornost formalne skrbi, tudi za druge narode, s katerimi zdaj želimo oziroma delimo naše življenje znotraj Evropske unije. In mislim, da je to nekako v naravi Slovencev. In da je to v naravi Slovencev, tudi naša himna, če upoštevamo vse kitice, vidimo, da govori praktično vsem. In ko je mladi režiser Mitja Okorn upodobil naš pogled nase in na druge, V tem videu s podlago Prešernove zdravljice, je to jezik, ki ga vsi razumejo. Ne, več to pove kot tisoče besed ali pa na desetine knjig. Zdaj, prej je gospod vikar Plu dejal, da ima bokrat Slovenijo. Zdaj, pravijo, da je dvakrat še posebej pozorno pogledal na nas. Enkrat je bilo takrat, ko smo pred 30 leti naredili dejanje, pri katerem razne strani naših rojakov po svetu ni bilo praktično nobene podpore in smo morali si to podporo zagotoviti z lastnimi dejanji, s tem, da so tisti, ki so prišli sem, na lastni oči videli, kaj je resnica in kaj je propaganda. In to, kar se je dogajalo takrat po celotni Sloveniji, vključno z molitvami po slovenskih cerkvah in tudi po enotah slovenske teritorialne obrambe, je bilo nekaj, kar je izhajalo pravzaprav iz naše biti, iz naše identitete. Zdaj pravi, da je prvič Bog tako dobrohotno pogledal na Slovenijo takrat, ko nam je delil naravne lepote. Ne, spomnite se Cankarjevih stavkov o
raju po Triglavom, o kočku nebes, ta stavek citirajo mnogi ugledni tuji gostje, ko prihajajo k nam. Nekateri tudi pravijo, da ko je delil pamet, bi lahko bil nekoliko bolj radodaren, vendar pa mislim, da mu lahko tem dokončno sodili takrat, ko bomo dejansko sposobni brez izključevanja angažirati se potencijale, ki jih imamo doma in po svetu in ti so ogromni. Da je vedno, ko smo znali stopiti skupaj, smo Slovenci dosegli tudi nemogoče. Zdaj, ko smo pred 30 leti razglašali samostojno Slovenijo, je bila v tistem programu že od samega začetka predvidena tudi simbolična blagoslovitev slovenske lipe. In nadškof dr. Lojzi Šuštar je to pravil z izbranimi besedami, žal pa mu je nekdo namerno izključil mikrofon in se s tem kasneje še hvalil s tem. In Slovenija ni slišala tega blagoslova. Zato ga je bilo potrebno tisočkrat ponoviti v molitvah, po cerkvah, po enotah, ki so branile Slovenije, pa tudi vsak pri sebi. Zdaj, po 30 letih smo to napako nekoliko popravili in iskrena hvala gospodu nadškofu in metropolitu Stanislavu Zoretu, da je Slovenijo po 30 letih blagoslovil tako, da smo ga vsi slišali, da smo se zavedali, da je ta blagoslov namenjen vsem, ne glede na politično prepričanje, mnenje o preteklosti in prihodnosti, veroizpoved in tako naprej, da gre za blagoslov nečesa, kar razumemo pod besedo dober namen. In ko v teh dneh hodim po Sloveniji in govorim ali pa prisostvujem slovesnostim, kot je današnja, se mi nekako zdi prvič, kar je možno empirično dokazati, da česa takega v zadnjih 30 letih v Sloveniji še ni bilo, da smo se nekako zavedli tiste Slovenije, ki je takrat nastajala, da ta ni pozabljena, da ključno s tem, kar sem prej povedal glede tega, kako smo tokrat blagoslovle slišali, to kaže na neka znamenja, da smo na začetku nekega preporoda, da smo se ob 30. obletnici začeli zavedati, da smo pred 30 leti naredili nek korak, ki nas je popeljal dejansko v stanje, kjer smo lahko gospodar na svoji zemlji, da smo si sami pisali sodbo in da je zdaj od nas odvisno, ne od drugih, kako bomo živeli v prihodnje. In glede na to, da se po 30 letih verjetno bolj kot kadarkoli zavedamo, kaj so naše skupne vrednote, kaj so vrednote slovenske osamosvojitve, kaj je dober namen, kaj je to, da želiš dobro sebi in želiš dobro tudi drugim, da veš, kaj si, pa si odprt tudi za druge, da je to začetek za neke nove korake. In v prihodnjih dneh, ko bo še več teh slovesnosti, naredimo vse, da bo ta zavest dejansko prišla čim širše med nas, kaj ti na tej podlagi bo lažje. Predvsem se pa moramo zavedati, da smo si Slovenci svobodo in demokracijo izborili sami, nihče nam tega ni podaril, nikomor nismo nič dolžni, zato lahko vsakomor ponosno pogledamo v oči in se vsakomor prijateljsko in suvereno pogovarjamo. Bog živi Slovenijo. Thank you.
Pomnik v obliki krščanskega križa in simbolom slovenske države, slovensko zastavo, bo danes naprej na tem mestu sporočal vsem državljanom Republike Slovenije, vernim in nevernim, kakor tudi vsem tistim, ki prihajajo v našo deželo, da tu živimo verni in pošteni ljudje in da so se z mislijo na svojo domovino, na križ ozirali tudi tisti, ki so svojo državo branili z orožjem. K slovesnemu odkritju pomnika vabim predsednika vlade, gospoda Janeza Janšo in župana občine Ivančna Gorica, gospoda Dušana Strnada. K pomniku naj pristopijo tudi predsednik državnega sveta, gospod Kovca, nadškof, gospod Zore, monsignor Plut, vojaški vikar Jakopič in komandir teritorialne obrambe Grosuplje, Milan Draženovič. Gospod predsednik in gospod župan bosta zdaj slovesno odkrila obeležje. Ki simbolizirata improvizirano izdelan križ za prvo sveto mašo, svetopisinskima citatoma. Če je kdo žejen, naj pride in naj pije. In drugi citat, in videlo ga bo vsako oko, tudi tisti, ki so ga prebodli in zaradi njega se bodo bili na prsi vsi narodi na zemlji. Okoli križa je talno krožno vklesan napis. V letu gospodovem 2021, v letu svetega Jožefa, zavetnika slovenskega naroda, v zahvalo za 30 let demokracije in samostojnosti Slovenije ter v spomin na prvo sveto mašo za slovenske vojake, sta ta pomnik postavili občina Ivančna Gorica in slovenska vojska. Sledi blagoslov križa in slovenske zastave, ki ga bo opravil ljubljanski nadškof in metropolit. Cerkveni pevski zbor župnije Ivančna Gorica pa bo zapel pesem Sveti Jožef, naš modri krmar. Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost in mir Gospoda Jezusa Kristusa, ki je za nas umrl na križu, naj bo z vami. Bratje in sestre, križ je znamenje trpljenja in smrti, po nedoumljivem Božjem sklepu pa je postal znamenje Božje ljubezni, saj je na njemu umrl sam Božji Sin. Prav zaradi njegove smrti je postal križ kristjanom sveto znamenje, ki nam govori o neskončni ljubezni Boga do človeka. Občina Ivančna Gorica in slovenska vojska sta v letu gospodovem 2021, v letu svetega Jožefa, v zahvalo za 30 let samostojne in demokratične Slovenije, ter v spomin na prvo sveto mašo za slovenske vojake postavili ta križ. Križ, ki ga bomo sedaj blagoslovili, naj nas budi hvaležnost za Božjo ljubezen, da nam bo v trpljenju tolažba, v stiski pa priča, da je Bog vedno z nami. Naj nam kaže pot od velikega petka k velike noči in nas vabi, da bi tudi mi bili pripravljeni vsak dan znova vseti svoj križ, ter ga nositi za Kristusom v službi bratom in sestram. Molimo.
Gospod naš Bog, tvoj sin nas je svojo smrtjo na križu odrešil in spravil s seboj. Poglej na svoje ljudstvo, ki ti je postavilo ta križ v znamenje hvaležnosti in upanja. Prosimo te, blagoslovi ga, da bo po njem blagoslovljen vsak, ki bo pri tem križu molil. Varuj nas in nam pomagaj, da bomo po poti Evangelija varno prispeli na cilj večnega življenja po Kristusu našem Gospodu. Amen. Molimo. Vsemogočni večni Bog, vse, kar si ustvaril, je dobro in nič ni nevrednega, če hvaležno sprejemamo kot dar tvoje dobrote. Po tvoji besedi in naši molitvi se vse posveti, zato se ti zahvaljujemo za našo državo Slovenijo in za stavo, ki jo predstavlja. Prosimo te, blagoslovi to zastavo, ki stoji pred nami. Nam državljanom pa pomagaj, da bomo odgovorni na svojem mestu in da se bomo kljub razlikam veselili drug drugega. Kako se zastave dvigajo v nebo, tako naj se tudi naše upanje vedno znova dviga k Bogu, ki živi in kraljuje vekomaj. Gospod z vami. Bog, Oče usmiljenja, nam je v trpljenju svojega edinega sina dal zgled ljubezni. Naj vam pomaga, da boste služili njemu in ljudem in tako prejeli nedoumljivi dar njegovega blagoslova. Po skrivnosti križa prejmite dar večnega življenja, ki naj vaša srca napolnjuje z upanjem in tolažbo. Posnemajte zgled Kristusove darujoče ljubezni, da boste deležni njegovega vstajenja. To naj vam in vsem vašim podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Današnji dan je torej dan spominov in hvaležnosti in veliko jih je strnjenih v spominski zbirki avtorja Boštjana Kozma.